V tem času je orkester postal nepogrešljiv ne le v svoji občini, ampak kar v celotni regiji, saj so ustvarja marsikatero prireditev. So bili vzponi in padci, ampak kar se pa tiče lokalnega okolja, mislim, da je to orkester, ki nastopa na vseh prireditvah, občinskih, mednarodnih, na vseh sprejemih, tako da brez tega lokalno okolje v bistvu sploh ne more živeti. Igor Hribar je v orkestru dejaven že od leta 1975 in se svojih začetkov še dobro spominja. Predvsem nas je bilo veliko manj, ne? Je pa nam to zelo veliko pomenilo, vsi smo komaj čakali, da bi nas vzeli orkester, ne? V orkestru je vedno več mladih. Mladina je kar se popravila, so bili tudi slabši časi, ampak glede na to, da iz glasbene šole priteka k nam kar nekaj mladine, vsako leto dobimo tako nekako 4-5 članov, pomembno jih je pa obdržati. Hribar je med drugim avtor trebanske himne Po konci Trebanci, ki jo pihalniki velikokrat zaigrajo. Ta himna izhaja iz samega dela orkestra, pogled je usmerjen nazaj, naprej, to so Mažorete, to je naš kraj, naša narava. Osrednji namen svečane akademije in koncerta, ki sta potekala v Trebanski športni dvorani, je bilo počastitev godbenic in godbenikov za njihovo vztrajno in dobro dolgoletno delo v orkestru.